Živijo in lepo zdrav na kanalu Naravo, jaz sem Peter in dobrodošli še v enem čudovitem jutru. Trenutno sem na Vršiču, ampak tukaj sem se vstal sam zato, da pozrterkujem. Pa gremo proti Zadnjici, pa nadaljujemo video. Mogoče ne zgleda najbolj slastno, ampak tele moje kašice so top. Evo, jaz sem se napakiral in pičim proti Zadnjici. Tukaj parkiram pa zato, ker je tle brezplačno, pa imam mogoče 10 minut do Zadnjice, gor je pa plačljivo, kaj bi za 10 minut sprehoda plačeval. Ja, cilj danes so pa najprej Kriški podi, Pogačnikov dom, pa čez Križ grem na Stenar, iz Stenarja dol na Bovški Gamsovec, iz Bovškega Gamsovca v Lukno, pa nazaj dol v Zadnjico, tako da en tak super krog zaključim. Vmes pa itak 3 čudovita jezera, hudi razgledi, po mojem, da 2 najlepša razglednika za severno Triglavsko steno, se pravi Stenar pa Bovški Gamsovec. Tako da ta je res spet ena taka epska tura. Poleg tega pa po mojem ena izmed 2 najlepših mulatjer, tale na Kriške pode, pa tudi polovna v Zadnjico dol je precej lepa, čeprav vem, da se bo vlekla. Aj, gremo. Nisem še šel po teli potki, pa grem zdaj pogledat, če je to prehodno ali ne. Ob Krajcarci po desni strani. Tako kot sem rekel, po slabih 10 minutah sem že v parkirišču v Zadnjici in nadaljujemo pot proti cilju. Moja prva postaja na poti je seveda namenjena točenju vode. Koliko je bučna tale Krajcarca. Ja, ker pa vem, da bom vodo lahko natanko tudi malo pod Pogačnikovim domom, da je tam en izvirček. Sem pa natanko v bistvu samo pol litra in bom gor dotočil mogoče tudi meh, pa še to plastenko še enkrat. Tukaj je super, nam ni treba skrbeti toliko za vodo v tej mulatjeri gor, kar je dobro. Po nadaljnjih nekje 15-20 minutah od parkirišča pridemo spet do razpotja, kjer se mi držimo levo proti Pogačnikovemu domu. Desno bi šli pa ali proti Prehodavcem, Doliču, Lukni in tle desno, pol se bom tudi vračal. Ko pridemo do Betonske ceste, pomeni, da smo tukaj desno in slab, da smo pa pri spodnji postaji tovorne žičnice na Kriške pode. In tale slab tle desno, če se tukaj dol vračate popoldne, je tukaj super sonček. In tukaj gor te stene, skale, ki so, lepo se greje in tale voda, ki tle preteče, je prav prijetna, topla. In lušten tolmunček je za kopati, za ufrišati. Tukaj je začetek žičnice, se začne pa tle tudi mulatjera. Lahko si predstavljate, da bo pot
da je res lepo razgledna. Tole zdaj, ker sem pokazal, je bil Zadniški ozebnik, tole je Kanjavc, tole pa proti, saj se gor vidi, čisto na vrh sem Vinavti videl, dom na Kriških podih. Tole je prvo izmed 2 ali pa 3 hudourniških grap, ki jih bomo prečali na poti gor. Kakšna panorama Zadniškega ozebnika. Kakšna neverjetna pot. Kakorkoli treba Italijanom priznati, da so bili ali pa so majstri za delanje takelih poti. Kakšen gor, piš, kaj. Je pa tale mulatjera ni bila narejena med prvo svetovno vojno, ampak po njej, se pravi v času Rapalske meje, med obema vojnama, so tlele Italijani res en kup poti naredili oziroma koč vojaških objektov, ker meja je šla po razvodnici, se pravi vse, kar je šlo v Sočo, je bilo italijansko, je bilo pod okupacijo Italije, vse, kar je šlo v Savo, je bilo slovensko oziroma Kraljevina Jugoslavija. No, ta je pa drugače tudi ena najdaljših mulatjer, da sem razmišljal, verjetno je tista gor na Doliču daljša, ker pelje čisto po Triglavu, tiste vojašnice, tale pa samo do Pogačnikovega doma, kakor vem. Ja, seveda, pa še unale na Prehodavce, une pa še daljša, ker se še malo nižji začne kot ta, ampak una na Dolič pa mislim, da je najdaljša. Listovci so se počasi poslovili, posledično pa tudi takele razgledi prihajajo. Tole pa gor proti Plani, pa Razorju. Če se sprašujete, kako se prepozna vojaške mulatjere, se pravi tiste iz prve svetovne vojne napram tem na Rapalski meji, kakor jaz sem po tem betonu, med prvo svetovno vojno ga niso uporabljali. Tukaj se prav lahko poti slediš skoraj čisto do izhodišča v Trenti. Evo ga je Razor, vladar tega dela Julijcev. Tale desno, ki je malo v oblakih, je Bavški Grintovec. Gledalcem na YouTubeu se kar pogosto zahvalim. Malo pa pozabljam tudi na naše zveste gledalce na Exodus TV. Da tudi vas zelo lepo pozdravljam, predvsem pa mojo babi Minko, ki vedno vsak video pogleda in nobenega še ni zamudila. Tako da tudi vas lepo pozdravljam vse. Tukaj smo rekli, da sta Razor pa Planja, pod njima je pa Goličica. Vse te vrhove bom polinkal in pod videom, tisti, ki na YouTubeu gledate, in tudi desno gor. Tam dol pa že Krnsko pogorje.
Zdaj prihajam šele na prvo sonce danes. Kar pomeni, da je ta vzpon zelo prijazen za tiste, ki zjutraj hodimo v hribe. Pa tudi, če nisi ne vem kako zgodaj, jaz sem danes šel ob 7 štartal dol za popoldne, če greš pa popoldne tle gor, pa kar peklensko, ker pa sonce čez sije, ne. Tu je pa tale voda, ki sem jo že spodaj omenjal. In tukaj se bom pa zdaj vodne zaloge napolnil. Par metrov nad telim nad vodo, zdaj gledamo spet Pogačnikov dom, pa grem je še do spodnjega Kriškega jezera pogledati. Evo ga, lepotca. Meni mogoče celo najlepše jezero, visokogorsko pri nas. Tukaj na Kriških potih so drugače 3 jezera, visokogorska, spodnja, srednja pa zgornjo. Zgornjo je najvišje jezero sploh v Sloveniji in danes bomo tudi vsa 3 jezera videli. Mogoče tudi četrtega, še eno jezero je vmes, ampak tisto pogosto presahne. En pogled na jezero, pa Pogačnikov dom, tukaj okoli pa tudi res poln planike. Tukaj so pa tudi ostanki stavb iz časa Rapalske meje, pa Moloterovite, ne. Pa smo že skoraj tle. Dobrodošli na Pogačnikovem domu. Meni osebno dom z najlepšim razgledom v Sloveniji. No, pa lahko še razglede narediti. Tole sta Planja pa Razor, oziroma Razor pa Planja. Pol smo rekli, da bom prvo pokazal, mislim, da je tole Goličica. Pa pol v megli tamle je Bavški Grintovec, dol je Trenta. Tamle čist zadaj se Krn vidi, pa greben Krnčice. Tole je lepo špičje, spredi je Zadniški ozebnik, pa tamle je dolina Triglavskih jezer pa Koča na Prehodavcih. Tole je Pihovec, pa Bovški Gamsovec. Tistle zadnje je pa tudi moj cilj danes, Stenar. Zdaj imamo pa plan tukajle gor najprej iti na Križ, pol Stenar, pa okoli na Bavški Grintovec, pa dol na Ustran, dol v Zadnico, pa nazaj v Trento. Tole je pa srednje Kriško jezero. Tukajle bi lahko levo zavili proti Razorju ali pa Plani, pa proti Vršiču, ampak gremo proti Bovškim Vratcem pa Križu. Še enkrat čudovito srednje Kriško jezero. Tam naprej je še tisto četrto jezero, ki sem rekel, da presahne, ampak zdajle še kar lepo. Tule gor pa Stenar.
Tamle za Bovškim Gamsovcem pa seveda Triglav. Levo od Gamsovca pa, ne vem, če se bo videl, koča Krederca. Pogačnikov dom tamle dol, Triglav, pa del Zgornjega Kriškega jezera. Tole pa zame najlepši pogled na Zgornje Kriško jezero s panoramo Triglava. Zdaj prihajamo pa na rob Kriške stene. Ja, in pogled na Gorenjsko. Tole dol Krnica, pa naprej pa Kranjska Gora. Zjutraj, ko sem šel, še sem se sem pelil, bila Gorenjska čisto v megli. Od Vršiča naprej pa sonce. Tukaj proti Bovškim vratcem gor pa tudi nekaj klinov in jeklenic. Tole je Dolgova špica, pa zadnji mislim, da se že malo Škrlatice vidi. Še en mogočen pogled, ker malo strašljiv. Tole pa Razor, mislim, da je 9. najvišji vrh v Sloveniji. 2601 meter. Evo, dobrodošli na Bovških vratcih. Tole je ta megla, ki sem prej o njej govoril, še zdaj vztraja. Tole smo že dali čez, Dolgova špica. Zdaj se pa tudi tukaj se kar nekaj oblačino. Zdaj sem ene dve punce, tle smo se malo pogovorili, pa grem za njima na križ. Malo bom približal kozoroge, počivajo oziroma kozoroginje. Tukaj zdaj pod križem gre ena pot proti Stenarju, ampak mislim, da gre z vrha še druga. Jaz bom tlele zdaj palce pustil, pa nazaj prišel. Dobrodošli na križu. Tukaj smo že ene parkrat bili, mojih potepanjih oziroma naših potepanjih. Tale Stenar bo pa prvič v potepanjih, čeprav sva z Lukatom gor že bila. Upam, da te oblaki še malo počakajo. Markirana pot gre kao gor, ampak meni tlele prav lušten skozi tole užino se basati malo. Jaz zdaj sem se odločil, da bom kar čim prej na Stenar gor porinil, da ne bo slučajno kakšna megla ga ujela, ker bi imel rad vsaj iz Stenarja pogled na Triglav. Tako da bom zdaj malo manj snemal, ker se mi mudi. Kljub temu, da se mi mudi, tole je enostavno treba posneti. Tam gor je pa en džombo, ta velik kozorog. Ta pravi velike rogi. Evo jih lepoci. Drugače pa Stenar tehnično ni nič, ne vem koliko zahteven. Če se kaj prav spomnim, nima sploh nič jeklenic in da je čist pohoden, da greš lahko s palcami do vrha. Tole je še za gor, gremo pa še na Triglav. Veličastno. No, pa smo prišli še na Stenar. Bravo mi. Gremo malo razgleda. Tiste tam dol so Kamniške, pa Stol. Tale tamle z megle je kva je kepa,
tole škrlatica najvišja. Tale ta prvi je Dolgova špica. Tole spodaj je križ. Tole dol Pogačnikov dom, Trenta. Škoda, ker se Jalovca pa tja ne vidi. Tale prvi Bovški Gamsovec, zadaj je Pihovec. Tale naravno zdaj Kanjavec v megli. Ampak tale pogled je prav svetovni. Pa koliko se lepo Krederca vidi. Tale pa še Begunski vrh. Pa tole so pa Vrbanove špice. Dal tudi desno gor. Nedolgo nazaj sem bil gor. Prav neverjetno, kako se megle podijo. To sem še spomnil se, prej sem rekel, da je to dol. Da so Vrbanove špice, ja, ta prve so, zadnje je pa Rjavina. Zdaj pa, gremo počasi dol, ne, še tlele čez, na tegale, pa levo dol v Lukno, pa okoli v Trento. Veš, tako je pa najboljše, ker se začneš že spuščati že tako slabih 100 metrov, recimo dobrih 50 metrov pod vrhom, spomniš, da ti ena majica manjka. In moraš pol nazaj gor. Imel je pa veter, sem na skali sušil in mi je veter tako odpihnil, da nisem videl, ko sem se odpravljal. Tako je to. Ene, dva, tri odsege, oziroma ene, dva, tri mesta so, kjer je treba prijeti skale. Ampak nič kaj tazga. Jaz sem skozi imel palice gor, kakšnih boste pa pospravili. Evo ga, zdaj sem na razpotju, sem nazaj na razpotju in nadaljujem z mojo krožno turo. Naslednji cilj tamle gor. Evo, čist domači so, skoraj čist. Ker kamere zapiskale, so se ustrašili. Tole so pa ostanki Rapalske meje. Dva razcepa imamo tle, prvi tle, ki se gre v vrata čez Sovatno. Tamle gor se pa desno za Kriške pode zavije, naravnost gor pa Bovški Gamsovec. Tole je križ, tole je pa stena. Kar mogočno zgleda, ne? Tole dol je pa pot v vrata. Zdaj prihajam pa na del poti, ki je markiran kot zelo zahteven. Kakšnih mogoče 100 metrov. Zdaj gor ni res nič posebenega. Tukaj pa za dol, ko smo šli lansko leto, šla šema zraven. Je pa malo težav delana, samo ona ima res veliko situacij z višino oziroma s temi prepadi. Ampak je šla čez
brez raznih pasov. Vsej pasov tle sploh nimaš se kje pripenjati, ker sta samo 2 odseka jeklenic. Pa v bistvu po mojem, da ne rabiš, no. Zdaj sem že čist pod vrhom. Malo pod vrhom imam spet razpotje, kjer gre pot dol v luknjo. Sem se bom vračal nazaj. Tukaj pa še 2 minute do vrha. Takole, dobrodošli še na Boškem Gamsovcu. Razgleda pa bolj malo. Živijo. Luknje treba iti nazaj dol. Ja. Hotel sem reči, tole še spodnje Kriško jezero, ne. Pa tamle Pogačnikov dom, če se ga uvideli. Drugače tole Pihovc, v megli. Tukaj dol pa gremo v luknjo. Prav presenetljivo, danes nobenega ni tle. Evo, tole dol. Drugače tukaj po teh travnikih ljudje kar poležavajo. Tudi jaz si bom malo vzel še tle. Se pa vseeno malo škrlatica tamle odpira, pa stenar. Kdo me je prišel pogledat, medtem ko jaz tle čileram na vrh? Na vrh Bovškega Gamsovca me je Kozorog prišel pogledat. Neč mu nekaj dosti mar zame. Tole pa je posnetek, ne? Če verjamete ali pa ne, 45 minut sem bil tlele. Zdaj na Bovškem Gamsovcu. Tudi enega človeka ni bilo, čist sam. Edin Kozorog me je prišel pogledat. Zdaj pa počas treba dol. Še ga prav neverjeten pogled je. Ja, zgornje Kriško jezero se malo vidi. Palce pobral, pa gremo tle dol. Ta pa prav hoče se družiti z mano, zgleda. Ali pa jaz z njim. Hop. Pa ni tako družaben, kakor je izgledal. Tale megla sicer naredi tako posebno vzdušje, ampak bi bilo lepše razgled videti dolino. Ampak travnato pobočje pa je strmo, ne? Je pa potka je kar precej lepa. Zdaj bomo pa kmalu prišli do Matejeve skale. 15 let nazaj sem šel tle s prijateljem Matejem gor in tukaj na tej skali se je sam prebledel je, usedel se in to je bilo to. 15 minut so počakala in so šla nazaj dol. Enostavno ga je panika čist zagrabila in pa lepo mirno, lepo nazaj dol šla in to je to. Nimaš kaj drugega. Ja, še en pogled na Triglav. Kakšna mogočna stena je. Ampak tistale stena tam je še mogočnejša oziroma še višja. Stena Kanjevca. Tole je primorski del luknje, nevtralni, pa gorenjski. Povedano drugače, ne. Desno je zadnjica, luknja, vrata. Se je pa še megla razkadila. Do Trente imamo 3 ure pa pol. Pišu, kaj lepo. Ja, drugače tukaj gor gre pot čez Plemenice, Bambergova.
Tukaj naravnost gre brez poti oziroma nemarkirana pot na Pihovc. Malo nižji se bo še, malo nižji se bo pa pot še za Dolič odcepila. To me pa res fascinira. Po 100 letih te škarpe še stojijo, pa to mislim, da so samo zloženske, da niso nič betonirane. In to tle v Visokogorju. Tale zelena pobočja Pihovca so pa tako ekstremno lepo mi je. Imamo letos v planu tega, da ga napademo z tele strani. Pa vidim, če bo šlo, se bo plan tudi uresničil. Kaj je to dobro? Novo razpotje, kot sem že prej omenil, tukaj zavije pot na kočo na Doliču in pa gremo dol, ne. In zdaj smo tudi, to je zdaj del, mislim, da najdaljše mulatera v Sloveniji, se pravi od Zadnjice pa gor do Morbene, mislim, da se Morbena reče, tudi Vojašanci pod Triglavom. Sem pa zadnjič prebral ene par res takih fascinantnih podatkov o teli mulateri in Vojašanci tlele gor. V glavnem tukaj so imeli Italijani, so naštimali 2 vlečnici. Ena je vodila do Vojašance, je bila v 2 raztežajih. Ta druga, bom probal tudi dol pogledati, kjer so baje še ostanki, se vidijo, ta spodnje postaje. Druga je pa na Dolič gor peljala. So imeli tudi Italijani gor planinsko kočo, ampak zdaj ni ne ene ne druge več. Mamljiva klopca, ampak jaz bom kar dol šel. Tole je Zadniški vzebnik. Tukaj gre pot dol tudi iz Zadniškega vzebnika, ampak iz prehodavcev. Tamle so slapovi, pa tudi tamle se lepo vidi pot, ki gre na Dolič, ampak tista, rečemo temu plezalna, ne. Je pa tudi ta betonirana, ne. Tale so kar mogočni slapovi. Tukaj se mulatera začenja, oziroma v mojem primeru končuje. Pri tem mostu do sem je pripeljala pa cesta. Tukaj nekje sta mogli videti pa po mojem te 2 spodnji postaji žičnice. Tle se pa tudi pride po tisti poti dol iz prehodavcev. Tam je pa še smerokaz. Sam še 1 uro imamo do Trente. Kako je to super, kakšen pogled. Kako je to super, ko misliš, da je že dol, pa imaš pa še 1 uro. Pišuka, čisto na koncu sem se spomnil, da že cel dan komarjev s sabo nosim. Domačo. Počasi prehajamo v civilizacijo. So tamle gor na vrh je Pogačnikov dom. Kaj gremo pa čez suho strugo, pomeni pa, da smo že zelo blizu zaključka našega kroga. Evo ga, krog je zaključen. Še dol do avta, na Lubenico. Itak pa tudi brez kopanja ne gre, oziroma ne bo šlo.
boste tlele avto pušali, pa boste lačni, vam ne svetujem, da greste kele jesti, ampak kaj drugega najdete. Enkrat so šla z Luketom, pa je bilo pod vsako kritiko, res groza od groze. Pa še tole. Spet tole zapikano je prav bomba. Čist drug sem, kar zebem. Ja, nič kva, zaključek. Tura zelo lepa. Te mulatere, kriški podi, jezera, razgledi, fantastično. Še ena taka res pravlična tura, tudi gor do kriških podov, komod družinski izlet, nič nevaren, naklon zelo lep, ampak traja kar nekaj časa. Ampak je pa res, da za lepe stvari se vedno treba potruditi. Tudi vse ostalo, kar sem šel, nič ful zahtevanega, tisti Bovški Gamsovc, malo je, ampak če se malo skoncentriraš, za unih 5 minut greš čez. To je pa kar precej dolga tura. Lahko je pa komot 2 dni zapakirate, gor greste križ, Stenar, na križke pode spat, pa pol naslednji dan čez Bovški Gamsovc dol. To je to. Hvala, ker ste ostali z mano do konca. Stisnite like, kaj komentirajte. Sem vesel, kakšne pohvale. Ali pa vseh pohval sem vesel. Pa tudi kakšno pripombo, brez problema sprejmem, nimam s tem problemov, tako da kar razpišite se. Imejte lep dan še naprej, radi se imejte, pejte v naravo, pa uživajte. Čau!